Kje bi pa še zelo rad, tudi jaz fizično, pa bil prisoten, je pa Madagaskar. Moje ime je Miha Hrovat, sem vodja in pa eden izmed ustanoviteljev projekta Trisled. Moja glavna vloga v projektu je to, da vodim ekipo in porivam razvoj naprej. Da zaupi ljudem, ki so okrog tebe in da s pravo ekipo lahko spreminja svet. Pa taj, definitivno. Poštenost, pozitivnost, trajnost. Michael Jacksona, definitivno, če bi bil še živ. Se mi zdi, da bi bil zelo ponosen na to, kje sem zdaj. Indonezija, Tanzanija recimo, kje bi pa še zelo rad, tudi jaz fizično, pa bil prisoten, je pa Madagaskar. Bela krajina, Kolpa mi je zelo pri srcu, no. Dolg časa sem mislil, da blage veze nimam s podjetništvom, ampak zdaj, ko nazaj pogledam, jaz sem v srednji šoli recimo imel vedno kupoval rabljene telefone in predsko sem ga dobil, sem ga na boho dal prodaja dražji. Pol sem kupoval ure in predsko sem kupil uro, sem ga dal na boho prodaja dražji. Takrat sem sam hotel imeti vedno drug telefon, zdaj pa v bistvu dojemam, da je to podjetništvo. Jaz sem kot otrok bil pač ful mahnen na ekologijo, pač še zdaj mi je to ena izmed mojih glavnih vrednot. In se spomnim, ko sem kot otrok v osnovni šoli pač za prijatelji poberil čigumije po tleh, jih metil v smeti, še danes me prijatelji za vsak čigumi, ki ga imajo, me takole pogledajo, če lahko kaj naredijo z njim ali ne, pač ne gre skozi.